Ko smo mi zmagali na natečaju za indijsko ministrstvo za obrambo, za dobavo 200 letal, so bili pogoji, plačilni pogoji tam taki, da smo rabili zagonska sredstva za to, da smo lahko začeli s tem poslom. In zato smo iskali banko, ki bi kot jamstvo upoštevala pogodbo za dobavo letal. In SID banka je razumela, kakšen kredit mi potrebujemo. Zaradi hitrejše rasti podjetja in vstopa na tuje trge smo potrebovali obratni kapital. Sodelovanje s SID banko nam je predvsem omogočilo vstop na tuje trge, omogočilo nam je našo več kot 50% rast letno. S tem smo zagotovili sodobno proizvodno opremo, strojni park in usposabljanje zaposlenih. Odkar smo prejeli posojilo SID banke, smo število zaposlenih povečali iz 28 na 62 ter letni promet iz 3,5 na 8,7 milijonov evrov. Povečali zaposlenost iz 220 na 300 ljudi, promet iz 27 milijonov na 42 milijonov. Pridobili veliko novih kupcev, med njimi predvsem BMW in Volkswagen kot razvojni dobavitelj. To so velike pridobitve za podjetje naše velikosti. Ko smo prejeli posojilo, je to za nas pomenilo, da lahko nadaljujemo po začrtani poti. To pomeni, da smo povečali število zaposlenih, povečali smo prodajne aktivnosti, trženjske aktivnosti. To nam mora v prihodnosti prinesti boljšo prodajo naših rešitev in seveda širitev obsega poslovanja. Banka nam je za odobritvijo posojila omogočila hitrejšo rast in nadaljnji razvoj podjetja. Število zaposlenih smo tako povečali z 65 na 102, prodajo povečali za 15%, na novo smo prodali na trge Španije, Nemčije, Velike Britanije, Portugalske in Francije. Mislim, da je sodelovanje s SID banko potekalo bistveno enostavnejše kot z drugimi bankami. Hkrati so bili zelo fleksibilni, operativni, zelo hitro smo se zmenili, smo zelo zadovoljni s sodelovanjem s SID banko. Vsem podjetnikom, ki se zanimajo za kredit, svetujem, da stopijo v kontakt z SID banko. Če ne drugega, naj potrkajo tudi na njihova vrata. Sodelovanje z SID banko je bilo korektno in z eno besedo odlično. SID banka je vsekakor upravičila naša pričakovanja.